Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, tokrat nas je pot pripeljala v župnijo Črni vrh nad Idrijo. Kot vedno vsako oddajo počnemo z molitvijo rožnega venca za sveto mašo. Tukaj bomo spoznali tudi enega malo bolj redkih svetnikov, svetega Jošta in lepo dobrodošnico želim tukajšnjemu župniku Srečko. Bog živi naši domači odnosi. Bodaj. Morda bi vas najprej prosil, če bi naši gledalci povedali, kje sem jaz pravzaprav danes jaz, vaš gost. Ja, vi ste danes v Črnem vrhu nad Idrijo, to je koprska škofija. In Črni vrh je, nima vrha, ampak tako se pač imenuje, niti ne vemo, kako je prišel do tega imena. Nekateri predvsem razlagajo to, da je Črni vrh, ker je pač veliko gozdov, da je to ta temina, to, ampak ni črni, ampak je tudi svetli Črni vrh.
Točno tako. Tukaj vsak, ki bo od naših gledalcev prišel na obisk oziroma ali v planine, bo tudi spoznal delček lepote narave, sreče. Morda bi vas pa prosil, če bi se našim gledalcem na kratko predstavili. Sem Srečko Vončina, župnik tukaj v Črnem vrhu, že 16. leto. Kar me je gospod Škof poslal tu. Doma sem pa iz sosednje župnije, pravzaprav, ki je najvišja župnija v Sloveniji, 1100 metrov nadmorske višine, vojsko nad Idrijo. Sveda to je v mestu gozdovi, tako da ne vpliva to, da sem v sosednji župniji župnik. Osnovno šolo sem obiskoval, se pravi, v najvišji šoli v Sloveniji, potem pa tudi nekako koncom osnovne šole pa sem začutil v sebi, da me Bog kliče na duhovniški poklic. Tako da niti sam ne vem kako, ampak nekaj sem začutil pač, da naj bi šel v to smer. In nekako sem se predal temu notrnemu poklicu. Bogu hvala. Jaz bi še morda naše gledalce povabil na krščanski portal RKC, kjer smo tudi tole, ko smo predstavili župnijo Idrija, tudi bili v tem svetišču na Vojskem in so lepo povabljeni, da si pogledali, biti ta kraj je tudi zelo lep pa zanimiv. Ja, držite ga, ja. Torej, tam sem potem kot sem šel potem v Vipavo, potem vojsko, torej JNA, takrat, ne, ki je bila tudi posebna šola in potem na fakulteto in tako sem leta 1971 bil posvečen duhovnika v Logu pri Vipavi. In že tisto leto, čeprav bi mogel delati še šesti letnik, ampak primankovalo je duhovnikov, primankovalo, kaj še le danes, in me je Škof poslal v Bovc za kaplana, takoj po Novi Marši. Tam sem pomagal bolnemu župniku Slavku Črnigoju, ki je bil moj res, se ga rad spominjam, da mi je res veliko dal. Dve leti sem bil tam, potem pa me je Škof premestil v Šebrelje. To je tudi lepa cerkljanska župnija, gorska, tudi majhna bi lahko rekli. In prišel sem kot mlad duhovnik, ljudje so me hitro sprejeli kot se svojega. Tudi sam sem se lepo uživel v te kraje, v te ljudi, ki so res bili dobri po duši. In tam sem bil 7 let, potem pa me je, češ, da imam premalo dela, me je poslal Škof v Goriška brda. Se pravi, najbolj zahodni del Goriških brd, Šlovrenc, soupravljal sem potem še župnijo Gradno, Kožbano in Fojano. Tako da je bilo kar 19 cerkva in 3 župnišča, tako da je bilo polno tega tudi materialnega dela. Bilo je ravno tudi po potresu, tako da je bilo nujno potrebno te stvari urediti. Tako da smo res veliko postorili. Tudi tam so me ljudje dobro sprejeli, sem bil z njimi res v dobrih odnosih, z vsemi, ne glede ali so hodili v cerkev ali ne. Z vsemi sem imel kontakt, prav s tem, lahko bi rekli, s tem materialnim delom. 19 let sem bil tu v Brdih, potem pa me je Škof premestil tukaj v Črni vrh. Kakšen je pa trip župnije Črni vrh nad Idrijo, da jo predstavimo našim gledalcem? Ja, župnije Črni vrh nad Idrijo je ena izmed župnij Koprske škofije. Je, bi rekel, lahko rekli posebna župnija. Tukaj je samo ena cerkev, nobene podružnice. Vse prihaja v to cerkev k maši, čeprav je veliko zaselkov, predvsej je raztresena župnija. Vsi se čutijo nekako, da so tu povezani s župnijsko cerkvijo in župnijo, sodelujejo, tako da utrip župnije se mi zdi res kar dober. Je, gotovo, tudi v tej župniji so ljudje, ki ne prihajajo v cerkev, so tudi že izved zakonske skupnosti, prihajajo iste težave kot po drugih župnijah, prav tako nismo izolirani, ampak kljub temu, pa je tudi tukaj močno oltarno občestvo, ki ljudi povezuje, prav v tem, da nekako presegamo ta svet in gledamo bolj za veselim obrazom v bodočnost. Hvala Bogu. Koliko pa imate nedeljnikov,
Župnija šteje 1200 ljudi približno. V nedeljo pa prihaja k mašu okrog 400 ljudi. Včasih mogoče malo manj, včasih malo več. Po praznikih pa je tudi kar precej ljudi, tako da nedeljnikov je kar. Tudi otroci, moram reči, da sem kar zadovoljen, posebno temi nedeljami, kjer je izven počitnic in to se pozna. Katere skupine, oziroma kdo vam še pomaga pri pastoralnem delu in katere skupine delujejo v vaši župniji? V naši župniji delujejo veliko laikov vključenih v sodelovanje župnijske skupnosti. Nekako sem malo zadregi, komu naj bi dal prednost. Vsi so potrebni na svojem področju. Gotovo, da najprej Župnijski pastoralni svet, ki ga bo predstavil voditelj Haber Cerin. So pa te druge skupine. Zatem bi dal recimo zakonsko skupino, ki jo bo tudi predstavil njen voditeljski bar. Potem poleg tega imamo tudi še močno pevsko zaledje, tri zbore crkvene, sprej otroški, mladinski in mešani zbor, ki bo tudi predstavila Katja Bajcfeljc, glavna voditeljica tega, kar se dogaja v petju v naši župniji. Potem deluje tudi gotovo ministranti, ker pač pomagajo pri bogoslužju. Zaenkrat imamo samo fante, še vedno ministrante. Ker dovolj jih je. Čeprav je malo zadnje leta malo upada, ker je tudi manj otrok, tako da imamo 19 ministrantov trenutno, plus voditelja, ki skrbi za razpored in te reči, tako da ima vsaka skupina ima svojega voditelja. Potem ne smem pozabiti pridno crkovnico, ki skrbi za cerkev, ki krasi cerkev in pomaga pri bogoslužju. Medtem kot za čistost cerkve pa skrbi čistilka. Potem poleg tega deluje tudi velika skupina bralcev in bralk, ki jih vodi ena izmed katehistin. Ni problem, imamo dovolj bralcev. Potem zelo sem vesel lepega števila katehistin. Imamo 5 katehistin in 2 katehista, ki mi pomagata pri verouku. Pa tudi ti katehisti tudi s drugimi stvarimi tudi ukvarjajo, se pravi, imajo razne skupine. Potem imamo svetobiseljsko skupino, ki se srečuje dvakrat na mesec. Poleg tega imamo tudi skupino krščanskih žena, ki jih vodi sestra Rebeka, ki tudi živi v našem župniji, ki bom potem še predstavil ob drugih priliki. In ne smem pozabiti pritrkovalce, starejše in mlajše. Potem tudi lepa skupino jasničarjev, to so možje, ki sami organizirajo vsako leto, napravijo izvirne, lepe jasnice. Vsako leto je druga tema, tako da je tudi lepa skupina in zelo lepo sodeluje. Potem še Vera in Luč, ne? Vera in Luč, tudi se poznamo, ja. Zelo deluje Vera in Luč, že tudi kar dobrih 15 let. Je tudi, združuje pa tudi druge lučke, se pravi tudi z drugih župni, Godovič, Cov, Vipavaniki, ki so predvsem mlajši vključeni. Tako da Vera in Luč zelo lepo deluje tudi pri nas. Karitas ne smemo pozabiti. Karitas ne smemo pozabiti, ja. Tudi že deluje tudi dobrih 25 let. Prav v začetku nekje se je bila tudi ustanovljena tukaj Karitas. Čeprav nam malo manj zadnje leta je malo manj sodelavcev se pozna, neko utrujenost. Ampak to, kar je pač potrebno, postorimo. Pa ne smem tudi pozabiti na skupino molivcev, ki se enkrat na teden zberajo po maši in molijo za potrebe župnije. Ti so največji steber verjetno v župniji, da lahko vse skupaj potem to nekako teče. Vidim, da je župnija zelo že živa. Ja, torej kar živa župnija, lahko rečem, se trudimo, ni pa vse, je pa gotovo tako kot druge tudi, kar bi bilo lahko boljše.
Točno tako. Z nami je zborovodkinja Katja. Onda bi vas prosil, če bi se nam na kratko predstavili. Sem Katja Bajec-Felc, prihajam iz župnije Črni vrh. Tukaj sem rojena in sedaj že 17. leto vodim v župniji Mešani pivski zbor in tudi nekako koordiniram delo z ostalimi organistkami. V župniji sem aktivna že od majhnega. Najprej sem začela prepevati v otroškem zboru, potem v mladinskem in počasi, glede na to, da sem hodila v glasbeno šolo, me je prejšnja organistkina tukaj in zborovodkinja začela vključevati tudi kot instrumentalistko pri spremljanju zborovskega petja in ona me je tudi spodbudila potem, da sem se vpisala na orgelsko šolo v Ljubljano, ki sem jo obiskovala v času srednje šole. V srednje šolo sem pa delala gimnazijo v Idriji in usporedno sem potem začela tudi voditi mladinski zbor in potem, ko je ta organistkinja iz župnije odšla v drugo župnijo, sem prevzela vodenje mešanega zbora. Koliko vas članov pa vas je v tem zboru vašem? Ja, nas mešani zbor je kar številčen, tako da okrog 50 pevcev trenutno prepeva v zboru. Verjetno prepevate pri nedeljskih svetih mačah, po gostužjih slovesnostih? Ja, naše glavno poslanstvo je oblikovanje bogoslužij v cerkvi, prepevamo pa tudi zunaj cerkve, tako da smo tudi organizirani kot društvo in sodelujemo na raznih revijah, kot so Primorska poje, Idrijska občinska revija, revija tukaj v kraju, v našem kraju, če na vrhu je kar 9 delujočih zborov in vsako leto je organizirana ta pevska revija, kjer se vsi srečamo in predstavimo. Vaje imamo enkrat tedensko, pri delu mi pomaga korepetitorka Leja Zajec, ki tudi sama vodi mladinski zbor. Poleg tega pa so vključene tudi ostale organistkinje, nekatere kot organistkinje, druge kot zborovodkinje. Polona Rudolf Žigon je zborovodkinja otroškega zbora, potem so pa tu še Karla, Marta in Andreja, ki delujejo v župniji kot organistke. Za vse so spremljene teh naših bogoslužij, imamo narejen razpored igranja, tako da se točno, približno za pol leta naprej ve, katera organistkinja, pri kateri maši igra, kater zbor poje. Tako da gledamo, da so vsi zbori, se pravi tudi mladinski, v katerem letos prepeva 25 pevcev in otroški, v katerem je 17 pevcev, redno se delujejo pri bogoslužjih. Vsaj enkrat v delu cerkvenega leta vsak zbor pri nedeljski maši poje. Kakšna je pa odniska nekaj krajev ste omenili, kjer tudi sodelujete izven cerkve, so bili kakšni posebni uspehi oziroma rezultati? Ja, naše delo ni naravnano tekmovalno, radi pa se pokažemo tudi v drugih krajih, tudi izven Slovenije smo že bili, bili smo v Dunaju, Štutgartu, Esnu, v San Giovanni Rotondo, v Rimu, tako da gledamo, da vsake 2 leti zborom nekom poromamo in se mi zdi, da to je tudi ena tako posebna oblika druženja, ki zbor bolj poveže. Tudi generacijsko je ta zbor kar raznolik. Imamo pevce, ki so stari 60 let oziroma nekaj manj in pa študente, drugi letnik, tretji letnik, tako da je kar raznolika udeležba. Sodelujemo radi tudi z drugimi instrumentalnimi ali pevskimi zasedbami, tako smo imeli priliko že sodelovati z vipavskimi tamburaši, z idrijsko godbo, s simfoniko, to je orkester iz Vrhnike in trenutno pa pripravljamo koncert skupaj z orkestrom Cantabile iz Logatca in zborom Adoramus, s katerimi bomo v decembru v Cankarjevem domu v Ljubljani prepevali. In z njimi potem tudi naslednje leto oblikovali naš jubilejni koncert. Naš zbor Mešani namreč praznuje 40-letnico organiziranega delovanja in pripravljamo zbor koncert tukaj v naši cerkvi. Zelo lepo, tudi mi vam
tem vaši slovesnosti čestitamo. Morda še misel, kdor poje, trikrat moli, se strinjate s mojo tezo? Ja, jaz mislim, da to kar drži. Tukaj v naši župniji moram povedati, da zbor ne bi bil tako številčen, če mešani zbor govorim, če ne bi vključevali že majhnih otrok v župnijske pevske zbore. Se mi zdi, da tukaj na tem delu je začela graditi organistkinja in zborovodkinja pred mano in nekako poskušamo te njene dejavnosti tudi naprej. Mi, ki smo njene naslednice, nekako gojiti in res otroke spodbujati, da že od majhnega se vključujejo v otroški zbor in že moram reči, da že 4-letniki prepevajo v otroškem cerkvenem zboru in potem, da jih nekako obdržimo v mladinskem zboru, kar vemo, da v današnjem času ni tako lahko, ker pač mladina ima ogromno možnosti, kjer se lahko vključuje in dejansko je treba, pri nas rečemo, da je treba pritiskati na prave knofe po domače, da jih nekako obdržiš, da se čutijo vključeni, da zmotivirani in tako lahko tudi pol pričakujemo nekako pevce v mešanem zboru. Brez sodelovanja vseh organistk in pevovodkin, brez podpore gospoda župnika, pa tudi župnije konc koncev, kako bi rekla, pevske zavzetosti v naši župniji sigurno ne bi bilo. Jaz se vam zahvaljujem za pogovor in vam želim, da še naprej tako prijetno, lepo pojete Bogu v slavo in ljudim. Hvala lepa. Z nami je tudi gospod Dušan, ki nam bo predstavil zakonsko skupino. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Ja, v naši župniji deluje tudi zakonska skupina. Zdaj je že kar 20 let, odkar se srečujemo. Sodeluje nas že od samega začetka približno 8-9 parov. Od začetka je bilo malo več, potem se ta stvar izoblikovala v to število, kot je sedaj. Tudi potem, ko je ta skupina začela delovati, ni bilo potem večjih sprememb, da bi prišli novi ali pa odšli. In tako, da ta skupina sedaj, kot sem rekel, deluje 20 let, srečujemo se enkrat mesečno, ob sobotah. Srečenje poteka na tak način, najprej imamo eno molitev, ali beremo, preberemo večernice, ali kakšen rožen venc, desetko, na tak način, ali kakšno drugo molitev. Potem en določen par, ki je bil določen, pripravi neko temo. Sedaj v teh letih je bilo kar dost tem, že se je zvrstilo. Kar precej smo uporabljali teme, ki jih pripravljata zakonca Sitar, Dani in Vilma. Tako da smo uporabljali to gradivo, ali pa tudi druga gradiva smo uporabljali. No, in tist par, ki je določen, potem pripravi to temo, naredi nek uvod, predstavi temo, ne vem. In potem se ob vprašanjih, ki so običajno že sestavni del teme, pogovarjamo, predstavljamo svoja mnenja, nasprotna mnenja in potem te stvari s pomočjo Svetega pisma, ker zraven so običajno tudi odlomki Svetega pisma, poskušamo te stvari videti in pojasniti v luči Božje besede. Tako da ta srečanja so potem se kar doskrat zavlečejo, ne? Tudi na koncu običajno končamo s kakšno majhno pogostitvo katerega od zakonskega para, ki so praznovali rojstni dan, kakšno drugo obletnico. Tako da to so ta naša srečanja. Zakonska skupina pa tudi aktivno sodeluje v župnijskem življenju pri oblikovanju bogoslužij. Običajno na nedeljo svete družine pripravimo sodelovanje pri sveti maši. Potem v postu, običajno na cvetno nedeljo, oblikujemo križev pot. Takrat povabimo k sodelovanju tudi druge zakonske pare v župniji, ker nas ni dovolj za vse postaje. In ti križevi poti so prav nekaj posebnega, so zelo globoki, doživeti in ljudem, tudi drugi, ki pridejo, zelo radi pridejo to poslušati.
Potem beremo pasion na Veliki petek, na par let oblikujemo božičnico pred polnočnico, tako da smo kar aktivni. Pa tudi drugače, člani te naše zakonske skupine so dejavni člani v župniji, ali so bravci, ali so pevci, delivci obhajil. V bistvu sodelujemo tako ali tako in to je v bistvu samo še ena dodatna skupina, kjer se združujemo in malo bolj konkretno pogovarjamo o temah, ki se tičejo prav zakoncev. Zelo lepo. Kako so vas pa župljani, ljudje sprejeli? Verjetno to je eno veliko bogatstvo za župnijo in tudi za ljudi, vernike. Ja, točno tako. Od začetka, ko smo mi začenjali teh zakonskih skupin po župnijah, še ni bilo veliko, to je bilo bolj začetek. Nekatere župnije so že imele, v naših krajih tukaj pa je bil bolj začetek in prvi odzivi so bili tudi taki, mogoče ja, neka nova marijina družba ali nekaj takega. Potem pa, ko so videli, tudi ko smo se ne vem, predstavili z neko božičnico ali pa ne vem, s križevim potom, so videli, da ni to neč nekaj posebno, zato dejansko ni. Te naše srečanja so pogovor o vsakdanjih stvarih, s precej poudarka pogled skozi prizmo Božje besede v bistvu. Tako da potem, ko so to videli, so to razumeli in zdaj se niti ne sprašuje več, kaj ti ljudje počnejo, vse vidijo, a ne? Da je to ena taka notranja obogatitev. To je neka duhovna pomoč zakoncem, da se v bistvu isto misleči združujemo in se o tem pogovarjamo, skupaj molimo, skupaj čutimo. V teh letih so bile tudi razne težke preizkušnje in kot takrat tisti, ki so bili prizadeti, čutijo, da nekdo z njimi, da moli za njih, da sodeluje, nam poskuša pomagati, čuti, je to velika pomoč. Kot pa da misliš, da si sam, da se to vsi zapustili. Tako da tudi z tega stališča ima ta skupina veliko moč. To je res. Kako pa mladi vidijo? Verjetno ste jim vzor. Ja, vsi imamo tudi kar skupaj kar precej otrok. Od začetka smo imeli tudi razne piknike ob koncu. Zdaj se to zaradi toliko aktivnosti, ki jih imajo ti otroci, pa mi, skoraj ne najdemo več časa za te piknike. Ampak ti otroci so nekako rasli z nami tudi na področju te zakonske skupine. Oni vejo, da gremo na srečanje, da kaj se tam dogaja, kaj se pogovarjamo, kakšno sodelovanje prihajajo ven iz tega našega dela. In sigurno to je en velik vzor tudi za njih. Bili so tudi že poskusi, da bi oblikovali v župniji še eno mlajšo zakonsko skupino, ker zdaj tukaj smo vsi 40 in več stari že, ne, v 20 letih začeli smo kot mlado poročenci ali pa hmal potem. Vendar je nekako premalo tistih parov, da bi oblikovali eno dovolj veliko skupino za neko normalno, redno srečevanje. Jaz upam, mogoče v naslednjih letih, da bo se oblikovala še kakšna taka skupina, ker nekako ne moreš nekoga v to prisiliti, ali lahko si mu kot vzor, lahko mu svetuješ, lahko mu nekako pomagaš, ampak stvar je čisto osebne odločitve, ali želiš v neki taki skupini sodelovati in dajati na razpolago, ne vem, svoj čas, svoje razmišljanje, svoje čutenje, kar v današnjih časih ljudje nočejo v bistvu dajati sebe preveč ven. Ne? Vsi nekako zelo individualno živimo, ne, se gibljamo v nekih bolj zaprtih krogih in tak način, da se nekako razgališ, čeprav veljajo pravila, da nekatere osebne stvari, ki se v takih skupinah pogovarjajo, to se ne potem ne prenaša na vzven, ker bi bilo neetično na vsak način. Vendar že sam način mnogim ne odgovarja v današnjem svetu. Tako jaz razmišljam. No, ker so z nami tudi gledalci, ki še niso spoznali Božji ljubezni, oddaja teče tudi v hrvaškem jeziku, pa morda ljudje se velikokrat ne zavedajo, da je pri sveti maši v obliki Evharistije prisoten živi Bog Jezus.
In morda bi je molitev sveta maša tista, ki lahko človeka nagovori. Kaj je vas pravzaprav prevzelo, da ste se odločili za to zakonsko skupino? Sem pa zelo vesel, pa tudi za vse vaše člane, da ste v tej skupini. Takrat od začetka smo bili nagovorjeni od prejšnjega gospoda župnika Alberta. On je prišel z idejo, da bi to skupino oblikovali. Bilo je tudi dosti pripravljenosti iz strani zakoncev. Tudi prva srečanja nas je prišlo po 15-20 parov. To so potem, to so v glavnem pari, ki so že prej imeli neka srečanja duhovne vaje kot mladina v Stržišču, na vrhu. In nam te stvari, ne vem, srečevanje v taki obliki, molitev taka skupna, potem razmišljanje o Božji besedi ni bila tuja. Se to smo kot mladina počeli. In to smo potem kot čutili kot neko naravno nadaljevanje, ko ti preideš iz neke dobe odraščanja, iz neke mladosti v neko zrelejše obdobje, ko začneš ti imeti otroke in jih vzhajati, čutiš, da bi te stvari rabil še naprej. Ker sveta maša je nuja, nedeljska, tudi večkrat neč na škodo. Ampak da imaš še nekaj poleg tega, še bolj na osebni ravni, to je velik dar in veliko bogatstvo. Jaz vam želim, da boste kot sol in kvas in še te to Božjo besedo prenašali na mlajše rod, na ostale žavljane in vsem skupaj in tudi vam želim obilo Božjega blagoslova in vse dobro in hvala za pogovor. Hvala vam. Z nami je tudi gospod Ciril, ki nam bo predstavil pastoralni svet. Morda bi vas pa načetko prosil, če bi se nam na kratko predstavili. Jaz sem Habe Ciril, doma iz Odloga, te ste naše župnije Črni vrh. Kmetujem, imam ženo, imava 12 otrok. Nekaj že kar odraslih, nekaj še prav majhnih. Ukvarjamo se s kmetijstvom, predvsem živinoreje in gozdarstvom. Star sem pa 60 let. No, lepo, lepo. Zdaj bi vas poprosil, da bi morda predstavili tudi pastoralni svet, oziroma kako sodelujete na kratko. Prvi župnijski pastoralni svet v naši župniji je bil ustanovljen leta 1971. To je bilo še v času Jugoslavije, ko so tovarne in podjetja imela delovske svete. Po mojem takratnem mišljenju smo tudi člani nekako enačili našo izvoljenost v župnijski pastoralni svet. Pastoralni svet je izvoljen za dobo 5 let, sestavljen iz članov izvoljenih iz vseh krajev naše župnije. Število članov iz kraju je odvisno od številčnosti krajanov. Nadalje pa župnijski pastoralni svet sestavljajo še neizvoljeni člani, ki jih predlagajo skupine, katere delujejo v župniji. Odrasli pevski zbor, zakonska skupina, ključarji, karitas, kateheti. V svetu ima mesto tudi crkovnik. S časom spoznavam, da je pastoralni svet namenjen spoznavanju in spremljanju trenutne situacije v župniji. Ne delujemo le tiste ure, ko se zberemo, ampak večkrat tudi razmišljamo, kaj bi se dalo še narediti za lepšo, veselješo in polnejšo župniško skupnost. Zberemo se nekako 5krat na leto. Sami se poglabljamo v razne teme, ki jih ponavadi izbere župnik. Trenutno iz literature naše poslanstvo. Naše poslanstvo najprej graditi samega sebe. Biti sveča, ki greja in sveti, preganja sodobno temo in mraz, to je naš izziv. Koliko osamljenosti, nezaupanja, vase in druge, obtoževanje sebe in drugih, koliko žalosti, obupa in bolečin je v naši okolici. Vse te vabimo v našo skupnost, saj smo tudi sami v enakih težavah, in nas vse osrečuje najveselejša, naj,
Vest vseh časov o našem odrešeniku Jezusu pa je vseh nas skupna naloga. Rešujemo tudi probleme, s katerimi se srečujemo člani ali pa nam jih zaupajo drugi farani. Z gospodom župnikom dobro sodelujemo in verjamem, da smo uspešni. Seveda se naših rezultatov ne da meriti v tonah ali litrih, temveč v veselih, zaupnih, radoživih obrazih našega vernega občestva. Ne domišljam si, da smo ne vem kako uspešni, verjamem pa, da sejemo seme občestvenosti, skupnosti, sprejetosti, miru, ki ga danes še kako vsi potrebujemo. Verujem, da naš Gospod Bog našim malim sposobnostim daje rast. Sedaj, ko ste nam tako lepo predstavili vaše delo, da še moram to vprašati. V bistvu je postavljeni svet desna roka gospoda župnika, ki mu pravzaprav pomagate, da župnija živi. Ja, mislim, da smo. Vse trudimo se v tej smeri. Prav gotovo vidimo tudi mi razne situacije v župniji, ki gospod župnik možda manj pozna. In usklajujemo, verjam, da se dobro usklajujemo in predebatiramo od problemov, od težav, ki jih opazimo, da skupne nekako iščemo rešitve za te sodobne izzive, tudi cerkve. Tudi se vidimo, tudi naša cerkva se mora prilagajati časov, pa ne tu nekom, ne vem, da bi prilagajala Božje zapovedi, ampak da lažje spoznava trpljenje današnjih ljudi, današnje razmere, da jih in lažje pristopi k reševanju. To je res, kaj duhovnik veliko krat tudi nima časa za duhovnih stvari in ste in pastoralni svet tisti, ki lahko naredi tudi nekaj, kar... Tudi moje mišljenje je tudi nekako tako kot vaše. Župnik, kad ima nekako polno oblast v cerkvi, pa mu lahko pastoralni svet nekako res kot desna roka, pomaga pri vodenju, pri uvidevanju vseh težav, pri vodenju. Lažje, tudi morda ima mrzik, kak pastoralni delavec, lažji pristop do nekega oddaljenega od naše verske skupnosti, kot pa gospod župnik. To je res. Jaz se vam zahvaljujem pogovor in vam in tudi vašim sodelavcem v pastoralnem svetu želimo bile Božjega blagoslova in naj vas vodi pripoščena nebeška Mama Marija. Hvala. Imate tudi nekaj kapelic, kot ste prej omenili? V župniji je polno kapelic in pa križev, ki so postavljeni bodisi kot verska znamenja ali kot znamenje za dogodka, največkrat bo žalostnih dogodkov. In to, zanimivo pa je to, da vse te kapelice, vsi ti križi, razen večje kapele, ki je majhna cerkev, pravzaprav na pokopališču, vse to je v privatnih rokah. In ti zelo lepo skrbijo za te kapelice. In kot tudi kot kulturno dediščino gotovo. In zanimivost te župnije pa je tudi ta, da se v mesecu maju zbiramo ob teh kapelicah pa teh križih pri šmarničnih pobožnosti. In pride veliko število ljudi. To je zelo lepo. In potem ob koncu šmarnic, potem lastnik ali pa nekdo drug predstavi kapelico, zgodovinsko, estetsko in tako. In na koncu potem prišle kakšno pogostitev, druženje, tako da je to kar lepa priložnost za spoznavanje teh kapelic, pa tudi za druženje med sebojno. Smo v cerkvi v župniji Črni vrh nad Idrijo in pred glavnim oltarjem svetega Jošta. Sveti Jošt je v Sloveniji malo kje navzoč. Samo dve župnijski cerkvi sta posvečeni svetemu Joštu in nekaj podružnic, mislim, da tri, kolikor vem. Sveti Jošt je francoski svetnik. Živel je v 7. stoletju v kraljevski družini, vendar je začutil v sebi duhovniški poklic. Zato se je nekako odpovedal dvornemu življenju
in najprej hotel poromati v Rim. Vendar mu to ni uspelo. Na poti se je namreč ustavil v Amnesu. In tukaj je, v Amnesu je sveti Jošt živel pri nekem graščaku, kjer je bil njegov dvorni ali pa se pravi duhovnik, hišni, družinski duhovnik. Po 7 letih je začutil, da to ni njegovo poslanstvo in je prosil gospodarja, če ga pusti in je odšel v samoto. Živel kot puščavnik, tam so prihajali ljudje in so ga spraševali za svet, pomagali ljudem v njihovih duhovnih stiskah. Po kar dolgih letih se je potem ponovno odločil, da bi poromal v Rim in to se je tudi zgodilo, mu je uspelo in ko se je vrnil iz Rima, je prav kmalo umrl. Pokopali so ga v njegovi majhni cerkvici in takoj so ga začeli po božji častiti. Videli so v njem svetnika. In predvsem so to češčenje svetega Jošta prenašali po evropskih tleh benediktinci. In tukaj imamo tudi odgovor, zakaj je učen na vrhu cerkve svetega Jošta. Ustno izročilo pripoveduje, da je tukaj v tem kraju bil majhen samostan benediktincev. To se je nekako tudi potrdilo, ko so tisto hišo, kateri so pripovedovali, da bi bil samostan, popravljali po potresu, so našli celice. Tako da je dokaz, da je res bil tukaj majhen benediktinski samostan. In oni so dali, se pravi, kot zavetnika župnije čez vrh, ki se je takrat oblikovalo, to je moglo biti verjetno tam okoli 12. stoletju, tako da je tukaj sveti Jošt. Vemo pa, da je sveti Jošt zavetnik govedorejcev, popotnikov, pa tudi vinarjev. Tako se je v Črnem vrhu, se pravi, časti sveti Jošt. Poleg glavnega svetnika svetega Jošta smo opali še sveti Alojzi in pa sveti Štefan. Na vrhu oltarja pa imamo lep čudovito sliko Marijinega kronanja v nebesih. Majhno sicer, ampak zelo lepa. Oltar je bil zelo poškodovan v drugi svetovni vojni in je bil res na novo obnovljen pred dobrimi 5 leti, tako da je danes nekako v vsej svoji lepoti pred nami. Smo v cerkvi svetega Jošta v Črnem vrhu. Ta cerkev je stara, čeprav se tega ne vidi. Ne vemo točno, kdaj je bila zgrajena prva cerkvica. Zgodovina nam tega ne pove. Taka, kakršna je danes, je bila narejena leta 1949. Namreč leta 1944 so partizani napadli Črni vrh in prva granata je padla na strop cerkve in je užgala, se pravi cerkev, pogorelo je v njej vse, klopi, oltari, kar je bilo lesenega, orgle, vse je zgorela. In župniki in ljudje so takrat sami to cerkev nekako začeli popravljati in leta 1949 so potem naredili to, kar so naredili. Župnik je predvideval, da bo župnija večja, zato je cerkev povečal, tako da je premaknil glavni, se pravi stranski steni navzven in tako je postala cerkev pravzaprav širša kakor daljša. In seveda zdaj je cerkev dovolj velika, včasih še prevelika, ker prebivalstvo se ni širilo, ni večalo, ampak je ostalo nekje pri istem številu. Tudi sedaj obnavljamo križev pot, ki je takrat zgorel, 4 postaje so popolnoma zgorele, medtem ko ostale postaje so bile zelo uničene od požara, ampak prav sedaj teče obnova, vidite, so te postaje, 4 nove pa prav trenutno izdelujemo.
smo pred oltarjem srca Jezusovega, stranski oltar, ki ima tudi tabernakl, ki se v glavnem uporablja v velikem tednu, poleg kipa srca Jezusovega, ki je lesen in je tirolsko delo, sta še dva kipa, in sicer svetega Antona in svetega Florijana. Oltar je kamnit, medtem ko kipi pa so iz litega mavca. Oltar ti je prav tako obnovljen, ker je bil ob vojni zelo poškodovan. Na vrhu pa vidimo lepo sliko, se pravi duhovnika Jezusa, ki nam predstavlja Evharistijo. Smo pred oltarjem Matere Božje v župnijski cerkvi v Črnem vrhu. Kip Matere Božje je zelo lep, tudi iz mavca. Stranski svetnici pa sta na levi strani sveta Barbara, zavetnica rodarjev, na desni strani pa kip svete Marijete. In sicer sveta Marijeta je sozavetnica te cerkve. Jo tudi slovesno proslavljamo. Tretjo nedeljo v juliju je, lahko rekli, poletna svetnica, kjer pa je nekako tudi to praznovanje bolj zunanjega pomena. Dopoldne imamo svete maše, slovesno mašo ob 10:00, in popoldne pa je, lahko bi rekli, vaška veselica, vse to pa pripravijo gasilci s srečolovom, s plesom, s druženjem tukaj na vaškem placu. Medtem ko svetega Lavrenca pa praznujemo 17. maja, ali nedeljo po 17. maju, ki pa je res čisto duhovno praznovanje, praznujemo z čiščenjem svetega rečnega telesa, ki se začne v soboto zvečer in potem je celonočno bedenje in dopoldne potem sta dve sveti maši, ob 10:00 slovesna sveta maša in tudi slovesen sklep čiščenja. Tako imamo v naši župniji nekako razporejeno to praznovanje župnijskih praznikov. Svetega Jošta kot glavnega zavetnika in sveto Marijeto kot sozavetnico župnije. Imate tudi dobro zakonsko skupino. Kako pa vidite krščansko družino v vaši župniji? Ja, krščanska družina gotovo, da je to en steber cerkve in župnije sploh. To je sigurno. Kaj je lepo družini, je družina tista, ki ima prvo nalogo, da posreduje viro manjšemu rodu. Brez družine tukaj ne moremo. Tako da veliko stavljam torej tudi to prav na oblikovanje družin, bodi si s srečanji za starše, predavanji, tako da tudi molimo veliko za družine, ker se zavedam, da je družina tisti steber vsake župnije. V naši župniji je doma tudi pater Marko Ivan Rupnik. Imamo tukaj majhno slikico, ki mi jo podaril kot spomin, kot spomin, da sem njegov župnik že toliko let in črnovrščani so vsi zelo ponosni na delo in življenje tega jezuitskega patra, pa tudi umetnika, ki dela, kot vemo, mozaike po celem svetu. In mu res želimo še mnogo zdravja in Božje milosti, da bi lahko še res veliko napravil za to cerkveno umetnost in te naše nove cerkve po svetu. V naši župniji deluje tudi sestra Rebeka, šolska sestra, ki se ukvarja z otroško in mladinsko pastoralo. Tam ima v najemu eno hišo in v njej izvaja tako zvane počitniške tedne med počitnicami in v obstalih nedeljah med letom pa se ukvarja predvsem z birmanskimi vikendi, kjer pripravlja birmance iz raznih župni, prihajajo k njej in ima se pravi vsebino za pripravo na Birmo. Tako da, bomo rekli, je
skozi njene roke ali skozi njeno delo gre približno 1000 otrok in mladine vsako leto. In na poseben način nekako skuša vnašati to Božjo ljubezen, se pravi Kristusov evangelij v te otroke in v to mladino. Mladina ima predvsem kot animatorje, otroci pa so tisti, ki so pravzaprav ciljni, da jih vzgaja in vodi. Medtem ko mladina pa uravnjo animatorji, ki jim pa tudi veliko, veliko da, bodi si na njihovem osebnem področju, njihovi osebni verski rasti, pa gotovo tudi kot animatorji, kot tisti, ki so odgovorni za otroke. In to delo sestre Rebeke zelo podpiram, čeprav jo mnogi ne podpirajo najbolj, ampak sam jo osebno zelo podpiram, ker vem, da res naredi veliko dobrega za slovensko cerkev, kajti otroci prihajajo iz cele Slovenije. Kako pa mladi sodelujejo v župniji? Mladi sodelujejo po eni strani, bomo rekli, kar dobro. Seveda, mladinska skupina ni tako velika, je bolj majhna, jo imamo, ampak sodelujejo pa v drugih, vseh drugih dejavnostih župnije. Bodi si pri pevskih zborih, kar je zelo veliko, potem so razno bravci, ti mladinci, tudi ne. Potem iz Vera in Luč, povsod so ti, tudi ti mladi zraven, da ne govorim recimo pri oratoriju, ki so glavni stabr oratorija in ni problem za animatorje in za pomoč, da je tudi, so, tudi te maše so zelo lepo oblikovane, posebno v raznih praznikih, pa tudi odvisno od cerkvenega leta. Kaj bi pa položili na srce ob koncu te zanimive oddaje? Kaj bi položilo srce poslušalcem in gledalcem te oddaje? Ja, rekel bi, imejmo se radi. Imejmo se radi. Zato, ker je ljubezen v nas, ker je Kristus v nas. In On naj nam daje tisto moč, da bomo to ljubezen med seboj razdajali in to življenje naredili malo bolj lepo. Bolj mirno, bolj razdušujoče in čim bolj veselo. Jaz se vam zahvaljujem za pogovor. Želim vam v življenju obilo Božjega blagoslova in vse dobro. In naj vam dobri Bog povrne v večnosti za vse dobro, kar ste naredili ljudem. Hvala lepa. Dragi prijatelji, morda bi še končal z tisto mislijo. Ljubite in boste ljubljeni. V naslednji oddaji še ostajamo v škofiji Koper. Poslovili se bomo pa žal z tistim morda že pozabljenim krščanskim pozdravom. Hvaljen Jezus in Marija do naslednjega slitenja v vaši domači oddaji Pot poti. Nai go
Gospod, naj ti da svoj blagoslov, varuje naj te vidno posud. Gospod, naj ti da svoj blagoslov, varuje naj te vidno posud.